Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni. Pred kratkim je rodila kolegica v ljubljanski porodnišnici in se pohvalila, koliko je dobila cel jedilnik, dnevni meni in nočni meni različnih protibolečinskih zadev in mi razlagala, kako je to zdaj res, mislim, vse tam in vse kakšne možnosti so skratka izjemno zanimivo. Ampak vendarle pa ima hkrati tudi precej prijateljic, ki so rodile doma. In zakaj za božjo voljo se ženske zdaj vedno bolj pogosteje odločajo, da bi rojevale doma? Mislim, v sodobnem svetu živimo, toliko možnosti imamo, zakaj bi šli 50, 100, ne vem koliko let nazaj. Danes bomo govorili o tem, kakšne so prednosti, zakaj se ženske tako odločajo in danes v moji družbi dve kolegici, prijateljici pravzaprav lahko rečem. Katja, pozdravljena, dobrodošla in pa Teja Škodič-Zakšek. Ti si se pravzaprav izobraževala v tujini, no se v Sloveniji se ne moreš, glede porodov doma. Ja, res je. Zdaj imaš celo tudi dovoljenje, a ne? Tudi Slovenija te je požegnala. Končno, ja, je bila te tretja v vrsti, kljub temu, da je bila prošnja prva. Zdaj, koliko porodov doma imaš dejansko za sabo, v tujini, veliko tudi potuješ in asistiraš porodnicam? Ja, vse skupaj bo številka porodov doma že kar blizu 300, na podlagi približno čez 2000 iz bolnice, kar se mi pa tudi zdi ena pomembna izkušnja, pa ena pomembna podlaga, da lahko potem greš bolj sproščena tudi v drugi del. Wow. Katja, pri vseh teh možnostih, ki jih ima danes sodobna ženska, pri vseh asistencah si se ti odločila, da boš rodila doma. Zakaj za božjo voljo? Ja, ne. Nisi nič hvaležna. A ne, to ti hočejo ves čas dati ta občutek, kako nisi hvaležen in ne spoštuješ in ne ceniš, kar dela ta svet zate. Ampak instinkt je pa nekaj tam odzadej, ki verjamem, da je pametnejši. In ko sem ugotovila, izvedla, da sem noseča, je bila moja prva misel in odločitev jasna. Želim roditi doma. In to ni imelo v bistvu nobene veze z nikomer drugim, ampak samo z mano. Jaz si želim doma roditi, ker se bom doma počutila varno, ker si bom doma ustvarila ambijent, ki mi bo prijeten, ki me bo podpiral, ker se bom obkrožila z ljudmi, ki bodo verjeli vame v porod, v to, da je to nekaj naravnega, ne pa nekaj nevarnega. In to je bilo tako, v sekundi je bilo jasno, da želim doma roditi, hvala Bogu, če bi bilo karkoli narobe, imamo bolnice in absolutno bi šla, ampak celo nosečnost sem se pripravljala in usmerjala v to, da bo vse ok, zato da bom doma lahko rodila. Teja, ko sem se pogovarjala z eno kolegico, ki je že enkrat rodila v porodnišnici, je rekla, veš kaj, preveč vem, kaj vse lahko gre narobe, da bi rodila doma. A je porod doma neumno pa pogumno početje? V resnici raziskave kažejo kontra, ne, sploh te zadnje iz letošnjega leta še, da tako rečem, da je porod doma enako varen kot porod v porodnišnici za žensko, ki je zdrava. Ne. Seveda govorimo o zdravih ženskah, se take rodijo lahko doma. Tako da celo so raziskave, da so ženske z manjšimi tveganjimi, ki so pač v določeni tabeli klasificirane kot manjša tveganja, tudi varnejše pri porodu doma. Imajo manj intervencij in manj težav. Tako da ne. V resnici kolegice lahko poveš, da je ravno obratno, da bo imela boljše možnosti, če rodi doma. Wow, izjemno. Katja, kako se pripraviš na eno tako zadevo oziroma kako poveš, ne vem, prijateljem, kako poveš ginekologinji? Verjetno te gledajo, kada si padel iz lune, mislim, kaj se pa, ali zavarovanja nisi imela urejenega zaradi tega? Ne, tu sem imela vse urejeno, ampak predvsem, recimo, jaz sem rodila 8 let in pol, skoraj 9 let nazaj, takrat je bilo še manj porodov na domu, smo se lahko na prste preštele tiste, ki smo rodile doma. Moj prvi nasvet je tudi ta, čim manj razglašati ljudem, kje želiš roditi, zakaj, ker ljudje so radi pametni, nažalost še vedno imajo radi prav in če gre kaj narobe, so nažalost še veliko krat radi veseli, sem ti rekla, ne. Tako da moj predlog je ta, čim manj govoriti drugim in čim več energije vase usmerjati. Se pravi, kako sem se jaz pripravljala tako, da sem se od začetka odločila, jaz bom rodila doma in ta porod bo lep. Bo lep,
čim bolj enostaven. Takrat nisem še vedela, da obstajajo orgazmični porodi. Kakorkoli in od prvega dne sem se v bistvu pogovarjala s tem bitjecem, ki je v meni raslo in pač usmirjala energijo, sem rekla, vse bo ok, vse se boš na koncu obrnila z glavico navzdol. Druga stvar, ogromno sem bila v gibanju. Gibanje, hoja. Veliko sem bila v počepu. Ne, počep, v bistvu, da ves čas, da imaš razširjene te medenične kosti, to je ena taka naravna poza bila v plemenih, ki sva jih pred kratkim imela tole o plemenih. Se pravi, počep. Potem sem delala določene vaje jogijske, ki tudi pač krepijo določene mišice, ki jih ti potrebuješ med časom nosečnosti. Pila sem čaj iz plahtice, to je pač čaj, ki ga naberamo v naših hribih, ki podpira razvoj ploda. In na koncu sem pila zadnji mesec čaj iz malinovih listov, ki pa pomaga tudi v trenutku, ko rabimo, pač, da so čim bolj lahkotni ti popadki. Se pravi, si šla v nek svoj proces in se nisi pustila motiti. Tako, in predvsem brala sem zgodbe, porodne zgodbe, spodbudne. Vem, da sem prebrala par groznih izkušenj iz porodnišnje, da sem rekla, z tega ne smem brati, ker sem čutila, da se me strah porašča in ti, ko si noseča in sploh, ko se želiš roditi doma, je zelo pomembno ta občutek zaupanja in varnosti. Tako da obdati se stvarmi, ki te spodbujajo. Ne vem, brala sem knjigo, najbrž jo poznaš, mogoče ti itak jo poznaš, Modrost rojevanja. Je tudi prevedena v slovenščino. The Spiritual Midwifery je pa prva knjiga od Ajne Maj Gaskin, ki je pa še lepša nekako, ne, res taka duhovno obarvana. Žal ni prevedena, ne? Ni prevedena. Teja, kakšne so prednosti, da zdaj tak rečemo, ne? Čeprav bojo kakšne ženske reče, pa kakaj prednosti, se ti ne prideš z aparaturam, ne prideš z vsemi takimi zadevami. A obstajajo dejansko, katere so tiste prednosti, če ženska rodi doma? Veš kaj, lej, Katja je že zelo dobro povedala, ne? Prva intervencija, ki je človek doživi na porodu, je odhod od doma, to je jasno, ne? In prednosti so, ona jih je zelo lepo naštela, ona je bila lahko v okolju, ki ga pozna, z ljudmi, ki jih pozna, z ljudi, ki so jo spremljali, zelo dobro poznajo njeno stanje, že cele nosečnosti naprej, ljudi, ki jim je zaupala in bila je v intimi svojega doma, ne? In tudi, ko je recimo omenjala, jaz sem želela čepeti in gor dol, to so vse raziskave, ki obstajajo, dejansko so ženskem v različnih položajih snemali z magnetno resonanco in merili prostor in je dokazano, da vse, kar so naši predniki, da tako rečem, že dolgo nazaj vedeli, a ne, vse to drži. To, kar si ti mogoče intuitivno na sebi čutila, to je dokazano. Za tiste, ki so pa mogoče nejeverni. Se pravi, med porodom doma se lahko giblješ, kakor te paše? Lahko se giblješ, kakor hočeš. Ješ in piješ. Aha, v porodnišnici pa? Je pa odvisno od porodnišnice. Ne bom rekla, da nikjer ne. So porodnišnice tudi pri nas, ki spodbujajo gibanja. Sigurno so. So pa porodnišnice, ki mogoče imajo pravilo, da želijo, naprimer, non-stop beleženje srčnih utripov. In zaradi tega si omejen na meter in pol kablov in položen v posteljo. Kar pa ni najboljše za eno naravno napredovanje poroda in za silo gravitacije, ki nam pomaga pri tem. Tako da, to so sigurno zelo, zelo pomembne prednosti. Ena kolegica mi je razlagala, da vse se spomni bolečine, čeprav je imela pa plin, pa ne vem kaj še vse, ampak predvsem se pa spomni, koliko je bila lačna in žejna. Lejte, omejevanje hrane pijače med porodom je z raziskavami najvišje stopnje, res kvalitetnimi, že zdavno ovrženo kot nevarno. Tako da, in je potrebno, ker ženska med porodom izgublja veliko energije in more piti in jesti, ko ji paše. V resnici, to je v bistvu en orang maraton, ne? Orang maraton kalorij. Ja, tako, kalorije se lahko primerjajo s tema, ne. In v resnici povedan, kvečan se mi zdi, da včasih se pri porodu doma zgodi, da silimo kakšno žensko, daj malo pojej, a ne, porod bo še nekaj časa trajal mogoče, daj, naberi si to energijo. Se mi zdi, da včasih ravno obratna situacija, kar se tega tiče, ne. Katja, ti si jedla vmes? Jaz sem jedla, spomnim tistega dne, jaz sem si sama skuhala kosilo tisti dan, ki sem jaz rodila. Sem si naredila celo pojedino zame, pa za moje cimro, sva se najedli. Pol še zvečer, ko je prišla mama, par ur preden se je moja hčerka rodila, vem, da sem jedla kruha, ki sem ga spekla. In je bila mama v tej fazi, jo ne jaz, ne, ker je pač imela to doktrino iz porodnišnice. Reka, mama, meni paše. In sam tlele bi rada povedala, ti si zelo dobro, ženska je, ko ji paše. Pomembno je, da med
v času porajanja sledimo ženski, tem, kaj ji paše, mi pa tega zelo ne dajemo temu pozornosti. Kaj si bo ona zdaj izmišljevala pa po svoje, ne, ženska ve. In to je njen trenutek, a ne? In je treba to spoštovati, zato ker je njen proces. Jaz v zagovor mogoče vsem porodnišnicam morate vedeti, da oni žensko srečajo prvič, ko pride in stopi čez njihova vrata. In verjamem, da včasih babica skrbi za dve, tri hkrati in ne more dati toliko, kot jih doma. In to je včasih res težko poslušati in upoštevati. Samo bi pa res rada, da uvržemo ta mit, da je porod doma, porod na domu nek privilegij, neko zmišljevanje. V resnici ni. Ne? V resnici je to najbolj fiziološko in najbolj osnovna stvar, osnovni način poroda, ki ga lahko imaš. Ne? In v resnici z raziskavam dokazano, tudi najbolj varen. Zanimivo. Brala sem o sfinktrih, ne? Kako delujejo, kdaj delujejo, na kakšen način delujejo, pa predvsem, kako je pomembno, da si v času, ko rojevaš, da si čim bolj sproščen. Kaj pa vem, koliko je lahko človek sproščen ob nekih ljudeh, ne, ki jih prvič vidiš, pa tudi ta svetloba bojda, ne, to se doma prilagodi. V kakšnih, kako pripravijo porodnice okolje? V bistvu si ga pripravijo, kakor si ga želijo. Je pa to en dosti pomemben del priprave na porod. Tako kot si sama rekla, jaz sem pekla, sem pripravljala. To je bila tvoja priprava na porod. Ne? In tudi okolje si dala, kakršen si želela. Če je bila to tema, glasba, lučke take in drugačne, je za tebe pomemben. Že namera, ki jo daš v pripravo na to, je izredenega pomena. Ne? Tako da to je v bistvu ta prava okolje, tvoje domače. Ne? In tudi, veš, že mogoče, sam von tvoj doma ti je poznan, kaj je drugačen od vonja porodnišnice in vse te stvari so izrednega pomena. Odlično. Tale trenutek na hitro preverimo aktualne dogodke, potem pa izveste, a je tole pladen za kavico, pa če je to kakšno glasbilo, frulica, izveste v nadaljevanju. V soboto 8. februarja nosečke srečke vabljene na delavnico priprave na porod in starševstvo. Obdelali bomo tematike čustvene in fizične priprave na porod, pa o pasteh, trikih, prednostih dojenja, fitomedicini v časi med in po nosečnosti, uporabo aromaterapije, pa tudi kako se spopasti z otrujenostjo po porodu, kako na naraven način pomagati dojenčku pri najpogostejših zdravstvenih izzivih brez antibiotikov. Vabljeni tudi očki v soboto 8. februarja. Kako prepoznati ujetost v toksične odnose in se zaščititi? Kaj je v vaše življenje sploh pritegnilo takšno osebo? Kako preprečiti manipulacije in zlorabe vaše dobrote, ustrežljivosti in prijaznosti? Kaj je v nas takšnega, da smo si sploh dovolili biti magnet za tovrstne odnose? Vabljeni na predavanje o osvoboditvi od strupenih odnosov v četrtek 13. februarja v Ljubljani. Zaradi strahov smo napeti, ne spimo, nas zadržujejo v krču, ne živimo polnega potenciala svojega življenja. Na celodnevni delavnici bo Tatej Pretnar naučil tehnik za preseganje in odpravljanje strahov. Vabljeni na celodnevno delavnico v soboto 29. februarja. Takole danes govorimo o porodih doma. Ja. Doma, prav ste slišali, in v rokah držim nekaj, kar mi ni čist najbolj jasno. Pladen? Frulica? Mogoče res gleda tako, veš, pa ni. Poglej, tole je en krog, ki kaže, in v bistvu služi pripravi na porod, na te babiške obiske in kaže, koliko se ženska odpira v času poroda, in sicer od začetka, pa do kraja, ko rodi. Ne? In skozi tako luknjico potem se zelo prefinjeno izvije in posebno obrne otroček. Tudi otrok je v bistvu aktiven subjekt pri porodu, da tako rečem. On pomaga zraven, se odriva z nogicam, se zna zviti na ta prav način. Skratka, in to je v bistvu en tako orodje, da mamice pokažemo, kaj v bistvu zmore njeno telo narediti. Se pravi, da pokažemo.
ne uporabljaš pa tega v mestu. Ne, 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 ne. Da gledaš čez kjero luknjo. Ne, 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 absolutno ne. Pa tale zadeva? To pa je Pinardova slušalka, to pa je v bistvu zaščitni znak babice, da tako rečem. Eno od orodij za poslušanje srčnih utripov. In ni staromodno in ni tukaj samo zato, da ga pokažemo danes, ampak ga tudi uporabljamo med pregledi sicer bolj, drugače pa potem fetalni stetoskop bolj med porodom, zato ker je ženska bolj mobilna, zato se nam vseeno more uleš, da jo poslušamo. Zakaj pa so te stvari boljše, recimo, kakor mogoče elektronske naprave, sploh pri porodu doma, ker ne delujejo po principu ultrazvočnih valov, jih ne uporabljajo in lahko slišijo tudi kvaliteto odboja in signala. In hkrati obstajajo spet raziskave, ki so zagotovo potrdile, da je auskultacija, se temu rečemo, občasno poslušanje prinaša manj zapletov, kot kar stalni CTG, spet pri zdravih ženskah, pri porodih, ki niso patološki, da tako rečemo. Ne? Se pravi, babice pa pri porodu na domu se bolj upošteva nekaj, kar mogoče ni tukaj vidno pa slišno, v smislu, kaj je na monitorju, ampak kaj, kar ti čutiš, kaj zatipaš, v tem smislu? Ja, babica mora zelo, zelo dobro in s svojimi očmi in rokami poznati in v bistvu mora zelo dobro vedeti, ne, kaj se s tabo dogaja. Recimo, mislim, da celo prej, ko smo se pogovarjali, si rekla, babico sem imela ob sebi, zato, da sem se počutila dobro, ampak jaz sem iz tega razumela, da babica praktično te je opazovala in je recimo spremljala, kaj se s tabo dogaja in ni potrebovala nobenega poseganja v tvoje telo, ki ni bilo potrebno. Ne? In to mora babica znati, opazovati. Kako se gibaš, kako se odzivaš na popadke, kakšni so tvoji popadki. Zato je dobro, da je s tabo ta proces. Ne? In če te spremlja, če te pozna odprej, ne bo potrebovala nobenih fizičnih intervencij in posegan v tvoje telo, ne? Če ti gre dobro. Tako jaz razumem, da si tudi ti doživela. Mislim, moja izkušnja babica sicer takrat ni bilo še babico v Sloveniji, ko bi prišla asistirati, tako da je prišla iz Avstrije in sva se prvič fizično videle. Bile sva prej na telefonu, ampak bil ta stik, je bil takoj sva se začutile in meni je bil fascinantna, da njena prisotnost nič ni prihajala blizu. Ona je vse vedela, kaj se z mano dogaja, popolno zaupanje. In je bila tam in moje vedenje, da ona je tam, če se bo kaj zakomplicirano in jaz ne bom znala rešiti, reagirati, je ona tam. In tudi se vidi na fotografijah, ki jih je prijateljica naredila med porodom, da je popoln mir na obrazu in moja mama, ki je z mano hodila skozi popadke in je bila vsa v bolečini, Ursula je bila pa čisto mirna zrava, ne? Kaj, točno to, ker je točno vedela, kaj se dogaja, je sebi zaupala in je meni zaupala. Ne? Wow. Yeah. In to je pravilno, tako babica mora biti. Da intervenira, ko vidi, da jo rabiš, da je potrebno, sicer pa je v bistvu, ona ve, da si ti v središču, pa tle ne gre, da jaz sem zdaj kraljica, ne, dejstvo je, ti rojevaš. V resnici ti si kraljica, ker ti rojevaš. Točno to in se vse okrog tebe vrti, zato ker tvoje telo ve, kaj se dogaja in njemu se prilagajamo. Veš, babice pravimo, da imamo en tak partnerski odnos, da je pravilno delo, filozofija naj bi bil partnerski odnos. Se pravi, točno to, kar si sama povedala, veš, mi vemo, kaj, kako ne bi porod približno zgledal, kako ne bi šle stvari naprej lepo, ampak ti v ta partnerstvo prineseš pa vedenje o sebi, o tvojem telesu. Nobeden ne pozna tako dobro telesu. Teja, še eno kratko vprašanje. Če gre karkoli narobe, ali babica pravočasno pove v porodnišnico? Ja, babica mora biti sposobna, tako kot spremljati fiziologijo, tudi prepoznati patološka stanja in reagirati na njih. In poslati žensko naprej, če seveda porod ne gre, kot je treba. Uporablja pa verjetno več pri pomočkov kot samo torej, ne? Ja, absolutno. Na porod prinesemo kar nekaj tort materijala in stvari. Praktično včasih se pohecajo dule, s katerim delam, da imamo vse razen operacijske dvorane s sabo. Tako da ja, absolutno. Je danes to definitivno drugače, absolutno. Kot je bilo včasih, ko so prišle, vroča voda pa brisače so bile, ne? Ja, ne, danes pa je marsikaj več. Odlično. Hvala obema za tale pogovor. In ja, še kakšna dodatna informacija in zanimivosti na klepetobkavi.si. Posneli smo kar nekaj zanimivih in koristnih vsebin, ki so namenjene tudi bodočim mamicam in mamicam. Poglejte si jih.